Kulturni dom Šmarje že kar dolga leta, 35 let pravzaprav, opravlja izjemno pomembno kulturno poslanstvo na tem območju Obsotelja in Kozjanskega. Bil je takrat to prvi tako veliki in pomemben kulturni objekt, ki je bil zgrajen na tem območju in mi skušamo nadaljevati tradicijo te dobre prakse organizacije kvalitetnih in dobrih kulturnih prireditev. In ta investicija, se pravi obnova zgornje velike dvorane, bo prinesla tudi novo dodano vrednost vsemu temu. Lahko se bo odvijalo še marsikaj drugega, kar se doslej ni moglo zaradi tehničnih omejitev, ki bodo sedaj, moram reči, skoraj da idealne. Tako da verjamem, da bomo skupaj z kolektivom kulturnega doma tudi v prihodnje v ta dom uspeli pritegniti čim širši krog ljudi, ne samo z našega območja, pač pa tudi z drugih območij tu v bližini. Začnemo takoj in naložbo bi želeli končati do začetka meseca novembra, da opravimo potem še formalnosti, se pravi tehnični prevzem in bi točno 35 letnici, odkar je bil ta dom zgrajen, tudi ta obnovljeni dom predali svojemu namenu, to je 29. novembra letošnjega leta. Prireditve bodo seveda do takrat se ne bodo mogli izvajati, zlasti v zgornji dvorani. Tukaj v zgornji dvorani bo možno še nekatere stvari peljati. Tako da predvidevamo za jesenje, predvsem začetek pa maja, dve predstave organizirati na drugih lokacijah. Verjetno z eno prvo oditi v opero Maribor, drugo pa tudi mogoče v celjsko gledališče, ker ne bo šlo drugače, moramo pač abonmaja peljati. Potem bomo pa nadaljevali tukaj s predstavami. Glede varnostnega dostopa seveda bo vse poskrbljeno, je pa še res, da bo se v tej investiciji, v tem objektu letos pridružila še ena v območju bližnice, tako da bo dom pravzaprav imel dveh gradbišč pri ločeni investiciji in bo seveda tudi delo za zaposlenja, ker izjemno intenzivno treba bo nekaj selitev izvajati in seveda tudi spremljati vse stvari, ki se dogajajo.